Okay. Živijo. Moje ime je Lara in sem v bistvu magistrica psihologije. Trenutno pa upravljam pripravništvo v UKC Ljubljana. Skupaj s Anjo Roška pa Urško Košer pa smo se nekako posvetili raziskovanju področja psihoonkologije, predvsem gledamo malo, kako se z rakom soočajo mladi mladoletniki in mladi odrasli. Tako da tudi naša raziskava bazira v bistvu na podatkih, ki jih je zbrala Urška Košer in ona bi napisala doktorsko disertacijo na Oxford univerzi. Okay. Se pravi, na začetku sem povedala, kdo v bistvu so AYA, oziroma Adolescents and Young Adults, in potem bomo se posvetili naši raziskavi. Torej, mladostniki in mladi odrasli so vsi posamezniki, ki so stari od 15 do 39 let in so bili ali so diagnosticirani z rakom. V bistvu, zakaj je tako starostno obdobje, ki se mogoče ravno ne sklada z nekimi mejami, ki jih poznamo v razvojni psihologiji, ampak gre za to, da so hoteli znanstveniki celostno v bistvu zavzeti neko populacijo, v kateri vemo, da pride do nekega intenzivnega razvoja nekih bioloških, fizioloških, v bistvu nekih potekov v našem telesu, hkrati je tudi neko obdobje, ker v bistvu imamo ogromno nekih hormonskih procesov, naši organi pa so še relativno neoškodovani od nekih kroničnih stanj. Zato da v bistvu imamo tako starostno mejo. In če pogledamo v grobem, bi lahko rekli, da ti mladi v bistvu niti niso najbolj rizični od vseh starostnih skupin. Ne? Pojavnost raka narašča z starostjo. In tudi mortality to incidence ratio, to je neka razmerje med umrljivostjo in incidenco, v bistvu je pri njih še najboljša, no, prognoza ni tako slaba. Pa vendar, če pogledamo neke bolj podrobno, njihovi raki, nekatere vrste rakov, ki se pri njih pojavljajo, imajo slabšo prognozo od mlajše ali starejše populacije. Se pravi, če gledamo bolj specifično, tudi oni se soočajo z ogromno težav, ki jih pa jih je potrebno tudi direktno v bistvu nasloviti, zaradi tega, da vemo, kako v bistvu se jih lotimo reševati. Zapravo imajo neke edinstvene vrste raka, ki imajo neko svojo značilno biologijo in sam potek, tudi etiologija, značilna prav za to populacijo. Po drugi strani pa so v bistvu ugotovili, da med mladimi nekako ni veliko razpoložljivih kliničnih testiranj. Pogosto pride do nekih zamud v sami diagnozi, bolj so počasnejši v nekom odzivanju za zdravljenje. Če si predstavljate, recimo mlajše populacije, starši še spremljajo otroke in v bistvu malo vidijo, kako se oni odzivajo, kakšne telesne reakcije imajo, pri mladih pa to mogoče malo zanemarjajo. In ravno zaradi tega njihovega edinstvenega razvoja, ki ni samo biološki, ki je tudi psihosocialni, to se pravi, oni so v razvoju, v obdobju, kjer se morajo učiti, kjer pride do tega, da si gradijo kariera in družino, je v bistvu sama diagnoza za rakom ogromna, mislim, velika težava in nek stresni dogodek. Torej, mi smo se pa prav v naši raziskavi hoteli v bistvu malo pogledati, kakšne so prepričanja o samih vzrokih in zakaj bi se to sploh pomembno. Ne? V bistvu, če se predstavljamo, da dobimo diagnozo z rakom, nas to kar malo šokira. Ne? In iskanje nekih razlogov je v bistvu neka smiselna stvar, ki nam mogoče da nek občutek, da imamo nek nadzor nad samo boleznijo, nekako se lažje soočimo z njo. Ampak po eni strani imamo nek znanost, ki nam pravi to so vzroki in ta en klik sta, kaj najdemo mi v bistvu na internetu. In če gremo na neke spletne strani, ki se učinimo ukvarjajo s tem, so zelo tako jasni, glede na kaj, kdo, mislim, kateri so dejavniki, ki povzročajo. Ampak če gremo pa na internet, v bistvu dobimo ogromno nekih informacij, ki nimajo neke zelo jasne evidence-based podprte teorije in niti ne nekih znanstvenih dokazov. In ko si diagnosticiran, v večini primerov mi radi gremo na internet in pogooglamo. Ne? Kar je v bistvu velika težava, ker potem pride nekih disinformacij in pacijenti veliko krat neka prepričanja, ki jih imajo, se ne skladajo s tistimi, ki so pač v sami stroki. In je tudi, v bistvu, na nek način logično. Ne? Oni neka prepričanja, ki jih zgradijo, so v bistvu
povezano je to z neko emocionalno reakcijo, to se pravi z nekim stresom, z nekim strahom, ki ga imajo. Hkrati pa pride od nekih prepričanj, ki so jih v bistvu predhodno že sami izoblikovala. Ne? In v bistvu smo se mi vprašali, ok, v redu, čemu vi pripisujete? In to je bilo v bistvu naše glavno vprašanje. In tako, zdaj, sam vzorec je bil narejen na angleško govoreči in na slovenski populaciji. Se pravi, smo imeli dva vprašalnika, dve bateriji, ki sta bili enaki. S tem pa, da sta bili zelo heterogeni populacije, tako da jih nismo mogli med sabo dobro primerjati, tako da bom tudi jaz v bistvu pokazala za angleško in za slovensko. Načeloma smo imeli 237 udeležencev, od tega jih je bilo 162 angliško govorečih in 75 slovenskih, s tem, da jih je bilo 30% v času zdravljenja in okoli 70% že v bistvu po diagnozi, to se pravi so bili prebolevniki. In mi smo se v bistvu to ločili z kvalitativno metodo za analizo vsebine. Oni so v bistvu odgovorili na eno odprto vprašanje. In mi smo v bistvu, naš potek je bil tak, da smo na začetku pogledali odgovore in se mogoče malo izoblikovali, v katero smer bi šli. Potem smo pa na podlagi teorije in na podlagi tudi nekih drugih znanstvenih člankov, ki so v bistvu isto metodo uporabljali, nekako naredili nek framework team, neko okvir naših kod. In v glavnem imamo štiri first level teams, ki v bistvu govorijo o tem, da ali vzrok pripišejo sebi, ali vzrok pripišejo drugim, to je other, in potem smo dali posebna kategorija stresa, predvsem zato, ker kaj točno je stres, tukaj je zelo, bi lahko odpirali Pandorino skrinjico, ko se bi začeli pogovarjati, kako dojamemo v resnici stres, a dojamemo stres kot nekaj, nad katerim imamo kontrolo ali je nimamo, zaradi tega smo v bistvu dali neko novo kategorijo. Ne. In potem smo dali še unknown, v smislu ne vem, ne, kar je v resnici skoraj najbolj točen odgovor. In potem smo tega še v drugi level kategoriji, to se pravi nek način življenja, neke čustvene, psihološke dejavnike, okolje, biologijo, samo na ključje in genetiko. In to so bili naši rezultati. Kot vidimo, v angleškem govorečem vzorcu je največ udeležencev pripisalo nekim drugim dejavnikom, to se pravi, nad katerimi nimajo nadzora. Tukaj predvsem vidimo, da je v spredju genetika, pa neko naključje. 31% je rekel tudi ne vem, kar je tudi v redu. Potem imamo tukaj slovenski vzorec, kjer pa je malo drugače, pa vidimo, da 33% v bistvu izstopa stres. Kar nas je malo presenetilo. Še sen je nekih 33% tudi tisti, ki so drugim, ampak res izstopa v primerjavi z angleškim, če malo primerjamo, v bistvu je pri njih to zelo, zelo redko bilo. To se pravi, stresa, ne? Zdaj smo, pač, kako to, da se to kolikrat pojavlja? Zdaj, itak lahko rečemo, da na podlagi nekih internetnih brskanj pride tudi do tega. Zdaj se lahko tudi vprašamo, kako sem že menila, kako spoh dajemo stresa. Ne? Biološko obstajajo procesi, ki oksidativni stres, to vse poznamo, ampak dvomim, da recimo pacijenti o tem veliko vejo. A ne? Hkrati, kaj točno pomeni, če mi rečemo, da je stres v bistvu povzročil naš rak? To pomeni, da je nek, a ne, da v bistvu mi nimamo nadzora nad tem in ali to pomeni, da bomo bili nekako malo pasivni v samo zdravljenju? V smislu, aha, stres je povzročil, jaz nimam nič nadzora nad tem. Ne? To so v bistvu še vse neke stvari, ki jih točno ne moram povedati, zakaj, a ne, zakaj je prišlo do tega, da so spoh stresu in kaj je posledica tega, da pripisuje stresu, predvsem v slovenski populaciji. In tukaj v bistvu pride do nekega izziva, ki ga imamo za prihodnost. V bistvu velikrat slišimo, da nekako ti mladi niso dosti spremljeni strani nekih zdravnikov, pa da so malo zgubljeni in bi bilo treba tukaj poskrbeti, da nekako bi prepoznali, čemu pripisujejo in nekako naslovili ta prepričanja, ki jih imajo v vzroku, da bi tudi mi lahko neko intervencijo naredila. Ne? Ali je to prek nekih informacijskih stvari, da bi jih mogoče s kakšnimi bolj dostopnimi spletnimi stranmi, ali bi v bistvu dejansko tudi zdravniki, oziroma tudi psihološko pomoč. Ne? Sej v Sloveniji je tako, da obstaja, če greste na UKC stran, od onkološkega obstaja tudi neka
neko področje psihoonkologije, ampak če kliknete gor, ne prijete nikamor, ker je v bistvu tu še predvsem v razvoju. Je pa velikega pomena, ker veliko stvari se da preprečiti in pri mladostnikih se je velika verjetnost, da se bo rak spet pojavil. In če oni ne bojo spremenili svojega načina življenja, imajo večjo verjetnost. Saj tako, če je raka na pljučih ne bo dobil vsak, ki kadi, bo pa imel 20-krat večjo verjetnost. Se pravi, gre tukaj na nek način, kako ozavestiti. Po drugi strani imamo pa spet neko bolj čisto psihološko, kaj to pomeni. Samo soočenje bo je zaradi tega, ker če bojo bolj pripisovali sebi, ali to pomeni, da gre za nek občutek, da nek občutek krivde in bo je zaradi tega mogoče tudi neko hujšo duševno stisko vodil. Tudi to je lahko ena posledica, ki je pa še vse pod enim velikim vprašanjem in tudi s to našo raziskavo, ki smo jo v bistvu mi naredili, želimo malo razsvetliti to področje, kako se v bistvu tu vpliva, kakšni povezanosti je predvsem z nekim duševnim zdravjem, z nekim blagostanjem, ki ga imajo. Seveda smo imeli tudi kar nekaj pomankljivosti, predvsem to heterogenost vzorcev, ki nam v bistvu ne omogoča, da bi naredili kakšne boljše statistične analize, v bistvu moramo vsak vzorec posebej. Potem pa ima relativno majhen vzorec tudi predvsem slovenski populaciji, spet je šlo tudi za neko prečno študijo, pa seveda samo v tem hibe, v tematskem okvirju, predvsem ta definicija stresa. Tukaj se mi zdi, da bi se dal še toliko razpravljati in toliko nekih polemik, ki se v bistvu dosti srečujemo tudi psihologi v tudi sami psihosomatiki, kjer so neke kronične bolezni, neke take organske stvari, pa imamo tudi psihološki del, pa niti ne vemo, kakšno vlogo stres tukaj v bistvu igra. To je tak res veliko področje, ki ga bi bilo treba še v bistvu nasloviti. Ja, to je nakratko to. Če manj, pač na voljo sem za vprašanja.